Dihur. Živela sta starec in starka, pa se je navadil Dihur, da jima je hodil piščance krast. Vse je odnesel, potem pa je prišel in pobral še kokoško. Tedaj pa reče starec: "Veš kaj, starka, grem, da ubijem Dihurja." In je šel. Hodi in glej, tam pa posušen kravjek leži. "Kam pa greš, dedek?" "Grem, da ubijem Dihurja." "Pojdiva skupaj." "Pojdiva." Šla sta skupaj. Glej, tam leži vrv. "Kam pa greš, dedek?" "Grem, da ubijem Dihurja." "Pojdimo skupaj." "Pojdimo." Šli so v troje. Glej, palica leži tam. "Kam pa greš, dedek?" "Grem, da ubijem Dihurja." "Pojdimo skupaj." "Pojdimo." Šli so vsi štirje. Glej, leži tam želod. "Kam pa greš, dedek?" "Grem, da ubijem Dihurja." Šlo je vseh 5. Glej, rak leze čez pot. "Kam pa greš, dedek?" "Grem, da ubijem Dihurja." "Pojdimo skupaj." "Pojdimo." Šlo je vseh 6. Na lepem priteče petelinček. "Kam pa greš, dedek?" "Grem, da ubijem Dihurja." "Tudi jaz grem s teboj." "Pojdi." Šli so in glej, tam stoji Dihurjeva bajtica. Stopijo v bajto, a Dihurja ni bilo doma. Pa so se skrili v njej. Želod je zlezel v peč, kravjek je legel na prak, vrv ob prak, palica je zlezla na podstrešje, rak je skočil v čeber za pomije, petelinček je zlezel na tram, starec pa je zlezel in legel na peč. Pa je pribežal Dihur, a želod se je v peči naparil, pa začne: "Aj, Dihurček moj gorje, v hišo so prišli ljudje, tebe hočejo ubiti, kuro osvoboditi." Dihur pa: "Kaj? Kaj pa je?" Želod pa je spet zavrtel svojo. Pošteno se je naparil, pa kar naprej. Tedaj se je prestrašil Dihur, pa k čebru za pomije, a tam ga je rak prijel za nogo. Skočil je na tram, tam pa ga je petelinček kljunil v glavo. Zbežal je na prak, pa se je spotaknil ob kravjek in padal. Zamotal se je v vrv, pa je palica skočila s podstrešja in ga ubila. Tedaj je starec vzel kokoško, snel kožo z Dihurja in šel lepo domov. Slišali ste ukrajinsko pravljico o Dihurju.